Pozdravljeni, otroci. Čas je za zadnji maksi izziv. Potrebovali boste kocko. Zmeto sva naredila kar sama in gor napisala številke od 1 do 3, ki sva jih dvakrat ponovila. Današnji maksi izziv se začne z metom kocke. Vsaka številka na kocki vam je povedala, katero vajo morate narediti in koliko ponovitev. Kadar na kocki pade številka 1, moramo narediti 2 skici. Kadar kocka pokaže številko 2, moramo narediti 4 poskoke. Ko na kocki vidimo številko 3, moramo narediti 6 trebušnjakov. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tokratni izziv je omejen na 3 minute. V teh 3 minutah čim večkrat vržemo kocko, naredimo število, ki je padlo na kocki in na koncu seštejemo vse ponovitve. Želimo vam veliko sreče pri opravljanju izziva.